Good morning. Velo polje in Triglav. Zdaj smo se zbudili, smo prišli tle dol. Zdaj gremo tja, južno. Teljeta. Vzpon pod Mišel vrhom. Vzpenjamo se tukaj na Mišelski prelaz, ki je tu gori. Mišelski prelaz. Evo nas. Evo nas. Mišelski prelaz. To pa je bilo zahtevno zdaj. To pa je bilo naporno. Zdaj pa Enžero, sem le gor. Prevaljski stog 2079 m. A smo šli še na Prevaljski stog. 600 metrov više. Zdaj pa nazaj dol počasi. Od tam smo prišli. Semle. Če boš pa šel gor na vrh, pogledat višto, jaz pa grem nazaj dol. Tamle je bil Mišelski preval in tjale gor smo šli na Prevaljski stog. Zdaj nadmorska višina plus minus 2000. Rušev je in trava, celi hribi so zeleni prašni s travo. Ampak ta steza je precej zahtevna. Varoval nima, ne? Ampak je ful izpostavljena, ima prepade, tako da začetniki ne sem. To je pa steza med Mišelskim prevalom in Lazovškim prevalom. Tako da, če imaš te vrtoglavice, avoid. Evo in bližamo se še, mislim, da zadnjemu prelazu za danes. Lazovški preval oziroma prelaz, oziroma sedlo, kakorkoli. Lazovški prelaz, evo nas. Evo nas. Yes. Verjetno je, ja. Verjetno, da je bohinja. Evo, prišli do planine v Lazu. Zdaj gremo pogledati dol do teh hišk, če ima kaj za pojesti in kaj vode. Skuta mleko domači narezki. Let's go. Ajde, živa, fanci. Živeli. Živa. To pa bo merenda, pintaraš. Sir zasekaš, lamini. Skuta. Pol imamo do planine Krstenice 1:30. Oh shit. Še neki poti za prehoditi, veš? Bye planina, Laz. Lepo je bilo tle za biti 3 ure. Prva liga. Zdaj pa dalje gas proti Krstenici. Pot od planine Laz proti planine Krstenici. Naj nekaj povemo, planini Laz. Prelepa planina, nismo niti vedeli, ali je poseljena ali je porušena.
Jaz sem bil tukaj prvič, tako da smo šli na blef, bom rekel, in smo prišli dol, smo videli tako je tablo, sir, žganci. Smo šli direktno v eno izmed brunaric, ker je bila zelo prijazna oskrbnica, Lucija, iz Bohinja, iz Tudorja. Same dobrote, domače pridelano mleko, domače pridelan sir, imajo tudi sirarno tukaj na planini. Kislo mleko skuta, pojedli smo narezek, pojedli smo žgance z ocvirki in mlekom. Noro dobro. Noro dobro je bilo, še posebej žganci z ocvirki in mlekom. To je bilo bomba, kalorična bomba, odličnega okusa. Pol smo si privoščili več kot enourni počitek. In napolnili smo si baterije, napolnili smo zaloge vode, napolnili smo kalorije in spočili smo se in zdaj gremo dobre volje in strumni naprej. Tretji član Pinter nas je mogel žal zapustiti, ker jutri nima več dopusta in mora ujeti šatel iz planine Vogar nazaj do avta. Midva pa greva kar počasi peš proti avtu in bova po poti obiskala še nekaj lepih naravnih znamenitosti, eno planino, eno kočo in tako dalje. Tako da imamo še danes cel večer in jutri dopoldne. V glavnem, nad planino Las smo bili izjemno pozitivno presenečeni. Še posebej zato, ker nismo vedeli, ali bo poseljena ali ne, če bo imela vodo ali ne, na koncu je imela vse in še več. Tako da izjemno pozitivno presenečeni. Se zahvaljujemo skrbnici, se zahvaljujemo fantom, ki nam pomagajo. In se bomo definitivno še vrnili sem. Zdaj pa pod noge 1,5 ure približno do planine Krstenica. Malo spusta na to malo spona, kar smo že navajeni. Psihološka igra, spust, spon. Ni lahko, ampak to so hribi. Planina Krstenica. Lep hrib s štango na vrhi. Moram preveriti, ko se kliče. Krstenica planina. Triglavski narodni park, Bohinjske gore. Mi pa dalje dol v dolino Voje. Nadaljevanje poti v smeri planina Zgornja Grintovica in potem dolina Voje. Moramo reči, da ta pot je zelo lepa, ampak je neoznačena. Oziroma, par markacij je bilo vedeti, starih po moje najmanj 30 let. Pa smo prišli po tej neoznačeni poti do planine Grintovica. Zgornja Grintovica. Zdaj pa mimo in naprej dol v dolino Voje. Tam gor z onega sedla smo prišli dol na tole planino Zgornja Grintovica. Končno smo prišli še do slapa Voje. Po 2-urnem spustu, dolgem in utrujajočem. Malo je daleč sicer, ma se ga lepo vidi. Lepo je. Čakamo, da se shladi karbonara. Jutro v Vojah. Lepo je tukaj. Koča, bye. Stara Fužina, incoming. Korita Mostnice. Pogled iz Hudičevega mosta.
In evo, po dobri uri hoje smo v dolini ponovno v Bohinju, v Stari Fužini. Še malo pa se naša pot zaključi, zdaj moramo tle še zadnjič se napojiti s kalorijami, kavico. Potem nas pa čaka še dobrih 10 km do avta oziroma do Bohinjske Bistrice. Drugač danes smo se prespali v dolini Voje in pol smo prišli tle v Staro Fužino, pojeli 2 sendviča, spili 2 kave. Zdaj pa po Julijana Trailu do Bohinjske Bistrice nazaj do avta. Julijana Trail je taka lepa pot tle po dolini, gre mimo jezera, mimo 2 vasi, tako da to nas še čaka. Bohinjsko jezero. Biser. Triglav. Evo, hodimo po Julijana Trailu, bližamo se našemu cilju. 5. dan je danes, šlo je mimo zelo hitro, bolj kot bi si pričakoval. Pot je bila na papirju enostavna, v praksi pa precej zakomplicirana. V izredno kratki razdalji se naredi dosti višinca, strmine so močne. Ampak bilo je pa zelo lepo. Najlepši del, po mojem, prelaz Hribarice, planina v Lazu, pot čez malo polje je bila tudi ful slikovita in lepa. Pa seveda Triglavsko jezero, največje, ledvička, prekrasno, kot ponavadi. Najslabši del, mogoče tista zaraščena pot na Mišeljski preval, je bila ekstremno zaraščena in strma. Tam je bilo precej naporno in potem je bilo še izpostavljeno in nevarno, tako da tisti delček mi ni bil preveč pri srcu. Najljubši del opreme v tem izletu? Bandana, rotica, multi-use, brisača, senčnik, krpa za brisanje, kondenza s šotora in še bi lahko naštevali. Stopnje utrujenosti, ne čutim prevelike utrujenosti, sem kar v dobri formi, še iz Alta Vie, Dolomiti, kar v dobri formi. Tudi Simon, kolega, je v dobri formi, tako da neke utrujenosti ni. Seveda malo muskelfibra se čuti od vseh teh vzponov in spustov, ampak nič kaj ekstra. Julijana Trail, v vsej svoji trail lepoti. Javljamo se z cilja, pravkar smo prišli v Bohinjsko Bistrico. Na hitro smo se še okopali v reki Bistrici, malo nazaj blizu njega izvira, čista, bistra, mrzla. Zdaj pa proti avtu in potem domov. Recap tega izleta, to je bil malenkost podaljšan izlet na Triglavska jezera iz Bohinja. Ponavadi se sicer štarta iz Vogarja, mi smo tokrat štartali prav iz Bistrice. Ne samo zato, ker je parking za avto zastonj, ampak tudi zato, ker smo imeli dovolj dni na voljo, da smo naredili prav cel krog iz doline na hribe in potem nazaj v dolino. Ura je točno 12 in smo prišli nazaj do parkinga in do našega avta.
konec naše pohodniške poti. Bravo. Zaključek. Bilo je težko, ampak top.